Pridruži se nam na YouTube kanalu Lidla Slovenija in spremljaj zanimive vsebine, med katerimi se prav za vsakega najde nekaj. Odkri nešteto raznolikih, mamljivih kulinaričnih vsebin za vsak okus. Osvoji zdrave navade za bolj fit življenjski slog. Odpotuj z nami po poti dobrih vin. Preizkusi se v preprostih kuharskih trikih za vsak dan in postani čisto prava žar legenda. Vse to in preprosto več za vas na enem mestu. YouTube kanalu Lidla Slovenija. Naroči se zdaj!